Končne prleke smo se pripeljali s pecikli na kok. Bili smo na brotvi pri Prapotnikovi. Glede, kaj je najbolj pomembno, ko dobimo resno tam? Jo. Prvič, prvič. Zdaj, tudi se pridem. Zdaj, in od mene, ga moraš kar nekaj mir preživeti prijem. Ka lahko bo se prideš do naprove kvalitete, seveda pa tudi to. Tudi mene, mislim, da to bom družbi. Zdaj se začnemo rova obločiti v svoje forme. Zdaj da nas božijo toti lepi veter. Zdaj da klopoci zadružijo, pa poslušamo huška je bročov. Tu je brovo. Stanko Čurinov pa nam je povedal, kakša je bila njegova pot, kaj je grota, starosta slovenskega vinogradništva, najboljši vinogradnik vseh cajtov. Kaj je bilo tisto glorno, kaj se začeja z vinom? Toš kak, jo ti moram povedati, če Zadravca Jurice ne bi bilo, te verjetno ne bi niti začel.
pusti službo, socializam, nemo dolgo življenje, rekel, hapi se brže nekaj drugo. In tako me je te napalo, ko sem leta 63 se odločil, ker to pa je bil oče, oče bil agronom in jo sem mogel, mi smo imeli čebelarstvo, sadjarstvo, vinogradništvo in to vse, to je bilo vse pri naši hiži. Ne. Nekaj pa sem verjetno poharbil. Ne. Ja, samo zdaj drugo, zdaj tisto, glede, kaj pa potle, da so se začele toto vino pojavljati. To se začele toto vino, te sem jaz z Avstrici že imel kontakta in tako dalje. Jaz sem sreče bil teko, ko sem dobro nemški znov in te sem se podol v svet, te smo mi imeli prek 100 tisoč litrov in tu sem vse razvozil po svete in tu po noči pretežno. Naša vina pa ste začela iti po celem svetu. Jaz sem v Ljubljane enkrat do 7 vzorcov, to je iz letnika 83, pa sem dobil 3 veke zlata po 4 zlata. Sem že bil na kuju, no, škajte se, te je že bilo vprašanje za mene, kdo pa sem, pa ki sem, pa kak je. Vsi se je bilo v Bruslju, to se ti je zgodilo, kaj se nik bo na svetu. To je najvišjo priznanje, to je bilo od 4700, pa ne vem, kako vzorcov je našo vino dobilo v ceno. 2 točke so omaja, kaj ni vse dobilo. Ja, nišče ni mogo verovati, odkud to vino prihaja, pa kak je to mogoče. Vsa publika gor stonala, pa vsi stojački prosili, ako to za prvo, ko bi napravil nekaj za slovensko vinogradništvo. Ja, Stonko, zdaj pa gledamo to, ne? Mnodi so. Ja. Naslednike pa so mnodi. Tudi dobre, ne? Ne, kdo se pravi, kaj se tiče njihovih sposobnosti, pa to, to ni mogoče. Jaz sem prijavili, oni imajo urihtano, sposobni so vse, samo zgodovina pa je svoja, veš kaj? Če ti je uspelo na Japonsko eno botelko dati, se štivi v čast. In sem jel prvo botelko od slovenski, da reke šla za cesarja. To dejansko ni vse, morate niti znanja, to je tudi en del sreča. Čez vino, kon sem došel. To sem vse jugoslovanske generala častil. No, tu je za tisto bistvo tega. Tu je za tisto bistvo. To je vino, ki ste lahko pripelo do vsakega človeka. Pa kaj si miš, meni je popeš lastno ročno zapisal za hvalo. Kje so me novinari rekli, veš kaj, to pa nima nišče. Gle, Stanko, nam je eno strašno zadovoljstvo, ko smo tudi končni prleki. Ja, veš to. Imeli toto priliku, da si lekel. Kon smo prodrli, ja, ne? Eno takšo veka osebnost, pa takšo, ne, pa ko smo gnes toto jesen leko se zeli malo cajta. Vsak rapor, to res ne moraš veroti, ob takšen nebe. Pa kje sem se to truš tukaj, da se to zgodilo, ko bo sem jo tu zišlo pa na televiziji. Pa to sem meni, to sem meni, niti se jo dejansko, kaj se tiče mlade, od jelka, pa cele familija, pa zažete Borut, pa Jagova, žena, ti, to ti resno, letos so teh vseh 11 sektorov gori skoraj samo in opravljeno.